Iz tega se postavi vprašanje, ali gre torej za ustavno materijo določanja meje ali ne. Pri tem zanimivo, da pride ustavno sodišče v svoje lastno nasprotje. Bom analiziral njegovo odločitev. V izreku pravi, temeljna ustavna listina je veljavni ustavni akt. Nadalje, da v drugem razdelku varuje državne meje. Torej, varuje državne meje. Tretjič, na morju po črti, do katere je Republika Slovenija izvrševala dejansko oblast do odprtega morja, uti posedeti de facto, in da je meja med Republika ustavno pravno varovana na kopnem po nekdanji republiški meji, torej uti posedeti juris. Nadalje pravi, vsak poseg v tako določeno ustavno pravno varovano mejo pomeni spreminjanje temeljne ustavne listine. Ono pravi to. Če bo arbitražno sodišče potek meje določilo drugače, kot izhaja iz drugega razdelka. To se pravi, ustavno sodišče priznava, da gre za ustavno materijo, da celo reče, da opredeljuje ozemlje Republike Slovenije temeljna ustavna listina. In zdaj, če gremo naprej, pridemo do osrednjega, temeljnega vprašanja, ali lahko brez pooblastila kdorkoli določa mejo med Republiko Slovenijo in Hrvaško. Seveda ne. Mora tudi dobiti pooblastilo. Pooblastilo za to, pa je danes Državni zbor sprejel z navadno večino, čeprav je z tem arbitražnim sporazumom prenesel pravico, ki je suverena pravica slovenskega in hrvaškega parlamenta, torej slovenskega Državnega zbora in Hrvaškega sabora, da določi mejo, če se seveda lahko sporazume. Ker pa do sporazuma ni moglo priti, je to pooblastilo dalo arbitražnemu sodišču. Arbitražno sodišče torej je prevzelo del suverenih pravic enega in drugega parlamenta obeh sosednjih držav. Kaj pa to pomeni? To pa pomeni, da lahko to stori, če seveda sprejme arbitražni sporazum, ki predstavlja prenos suverenih pravic na tretjega, na neko torej meddržavno inštitucijo, vendar po postopku, ki ga predvideva naša ustava. Danes so ratificirali arbitražni sporazum po 86. členu ustave, ki pravi, Državni zbor sprejema zakone in ratificira mednarodne pogodbe z večino poslancev. Mora jih pa biti eden več od polovice tam. Vendar nadaljuje, tam je vejica, razen, če ni za to ustavo drugače določeno. Tretji člen, 3a člen slovenske ustave, ki smo ga mi sprejeli zato, da bi vstopili v Evropsko unijo, pa določa, da o prenosu suverenih pravic, torej izven našega državnega zbora, na neko mednarodno inštitucijo, v tem primeru arbitražno sodišče, mora biti sprejet z dvotretjinsko večino. Torej, ratifikacija je bila danes sprejeta na grobo neustavni način. In že danes se je odprla možnost, da kdor, seveda najprej parlamentarne stranke, ki tam niso sodelovali, začnejo postopek nezakonitega sprejema ali ratifikacije zakona o arbitražnem sporazumu. Dve stvari bi še omenil. Ustavno sodišče je v svojem izvajanju reklo, kar je zelo pomenljivo, to, kar je že en kolega omenil, da se lahko zgodi, da bi prišlo še v ta sporazum v nasprotje z ustavo, če arbitražno sodišče ne bo odločilo ugodno za Republiko Slovenijo. Torej, ustavno sodišče že predvideva možnost neugodne, seveda tudi ugodne, ampak tudi neugodne odločitve v škodo Slovenije.
In nadaljuje, da pa v tem primeru ne bi prišli v nasprotje z drugim razdelkom temeljne ustavne listine in 4. členom ustave o ozemeljski enotnosti in nedeljivosti teritorija in 7. členom, da v tem primeru naj naprej spremenimo ostalo, ker se lahko zgodi, da bodo nekateri zakoni v nasprotju z njo. In kateri zakoni? Torej, sedaj veljavni zakoni, ki določajo bistvo kompetence Republike Slovenije na posameznih upravnih in sodnih področjih. Omenja celo zakon o območjih občin, zakon o območjih upravnih enot in njihovih. Celo zakon oziroma zakone, ki urejajo pristojnost sodišč. To se pravi, da ustavno sodišče po odločitvi arbitražnega sodišča dopušča možnost, da območje občine Piran ne bo več tam, kjer je danes. Da volilne enote ne bodo več tam, kjer so danes. Da pristojnost upravne enote ne bo več tam, kjer je danes. Zaključujem. Ne vem, ali bo to arbitražno sodišče sodilo v korist enega ali drugega, ali bo sodilo po načelu pravičnosti, ali bo od pravičnosti odstopilo, ali bodo memorandi, ki bodo predloženi, vsebinsko taki, da bodo recimo nekoga prepričali v eno ali drugo smer. Tega ne vem. Ampak, če bodo odločili slabo za Slovenijo, v tem primeru smo danes sodelovali kot poslušalci delno državnega zbora pri tistem najbolj, bi rekli, grozljivem dejanju, ki jo lahko naredi slovenska oblast. Torej zmanjšanju ozemlja Republike Slovenije, ki smo ga imeli do 25. junija 1991. Hvala lepa.